Dober večer. Včeraj malo pred 21. uro se je v Ljubljani začela huda ura. Zaradi močnega deževja so gasilci prvi nujni klic prejeli malo pred 21. uro. Ker so ocenili, da gre za dogodek večjega obsega, so takoj aktivirali prostovoljne gasilske enote in enoto za podporo vodenju, ki jih je koordinirala. V intervencijah je poleg gasilske brigade Ljubljana sodelovalo še 33 prostovoljnih gasilskih društev. Med neurjem so za Bežigradom izmerili rekorden naliv. V 60 minutah je tam padlo kar 94 mm dežja, kar je ena od doslej največjih izmerjenih vrednosti pri nas. Agencija za okolje je rekorden naliv zabeležila tudi na Sotinskem bregu na Goričkem. Povratno dobo obeh pa ocenila na nekaj stoletij. Hudo neurje z močnim deževjem, ki je v včerajšnji noči zajelo večji del Slovenije, je v Ljubljani voda pustošila v različne objekte. Ponekod je v zelo kratkem času padlo tudi več kot 50 litrov dežja na kvadratni meter. Še burnejše dogajanje pa se je zvečer preselilo nad osrednjo Slovenijo. V preteklih 160 letih zgodovine meteoroloških meritev pa nad prestolnico tako hudega naliva ni bilo videti. Posledice včerajšnjega nepričakovanega neurja pa so vidne tudi danes. Mi smo 10 minut pred 9 dobili prvi klic, kaj kmalo smo ugotovili, da bo šlo za dogodek večjega obsega, tako da smo tudi aktivirali prostovoljne gasilske enote in pa enoto za podporo vodenju, ki je koordinirala vse te prostovoljne enote. Takšne intervencije so specifične v urbanih okoljih, kot je Ljubljana, in dejstvo, da se je pokazalo, da je javna gasilska služba res v Ljubljani dobro, odlično organizirana in da lahko učinkovito opravljamo svoje delo. Opravljene številne gasilske intervencije so se začele na Šentviško-Vižmarskem območju, nato se je fronta pomikala proti Šiški in vse naprej proti centru Viču Terbarju. Z tega jih je bilo kar nekaj na objektih, ki so vitalno pomembni za delovanje tako občine kot države, če omenimo samo nekaj osnovnih šol, srednjih šol, dijaških domov in pa potem državne ustanove, kot so Urad predsednika republike in pa državni zbor. Seveda so tukaj še veliko objektov, ki so v lasti nekih zasebnikov, v lasti posameznikov. Šlo je za enormne količine vode v zelo kratkem času. Klicev je bilo zelo, zelo veliko, kar pomeni, da niti številka 112 ni mogla vsega, če rečemo temu, sprejeti naenkrat. Lahko samo pohvalimo delo operaterjev, ki so konc koncu obdelali na koncu vsak klic, ga predali, da smo mi lahko posredovali tam, kjer je bila naša pomoč pač potrebna. Voda je ob hudih nalivih udrla tudi v skoraj vse objekte Univerzitetnega kliničnega centra Ljubljana. Zalila je tudi komunikacijske kanale in električne omarice. Poplavljena območja so ponoči sanirali, UKC pa sedaj deluje normalno. S prvo sanacijo poplavljenih območij so začeli že ponoči. Prva naloga je bila skrb za bolnike in osnovno infrastrukturo, ki je nujna za delo bolnišnice, kot so dvigala, podhodi in hodniki. Škodo še ocenjujejo, zagotovo pa ne bo majhna. Po prvih ocenah bi lahko šlo za škodo v višini 100 tisoč evrov. Kakšna je povzročena škoda, še ocenjujemo. Do končnih poročil še ni, zagotovo pa ne bo majhna. Pa še ena zadeva je, ki morda je vredna premisleka, sicer tako imenovana vitka infrastruktura, brez redundance bi se v takih razmerih seveda pokazala še kot večje tveganje, tako da moramo ob napovedanih investicijah in obnovah pomisliti tudi na to, da vzpostavljamo rezervne infrastrukture in kanale za podobne primere, če je verjeti seveda in je verjeti, napovedim, to vrstnih pojavov bo vedno več in na to moramo biti pripravljeni. UKC Ljubljana je med drugim zjutraj obiskal minister za zdravje Janez Poklukar in na terenu preveril posledice neurja. Oskrba pacijentov ni motena, odprava posledic v stavbah otorinolaringološke klinike in porodnišnice že poteka.
Številne prodajalne lokali in ustanove so zaradi posledic neurja ostale zaprte. Kot pravijo zaposleni, so se lotili temeljitega čiščenja, saj je blatna voda marsikje zalila tudi notranje prostore. V Narodni galeriji smo ravno včeraj imeli prireditev za neke zunanje najemnike in na srečo je bila galerija polna, v galeriji tudi nekaj našega osebja, torej dežurni kolegi, ki so takoj reagirali in poklicali so mene in še nekatere druge sodelavce, ki živimo v bližini, tako da smo potem skupnimi močmi vodo, ki je bilo res izjemno veliko, lahko nekako počistili, počrpali. Začelo se je ob 9, delali smo do približno 1:30 po noči, tako da smo večino vode, z vode vendarle spravili iz hiše. V bistvu naredilo je veliko škodo v celotnemu podhodu Plave lagune, ker je kar naenkrat tam okrog, mislim, da 10. ure zvečer udarla voda iz vseh strani. Tako da so bile poškodovane več ali manj vse trgovine. Jaz lahko povem za svojo, tukaj smo na ploščadi, kjer je bilo baje vode do kolen, ko sem jaz tudi prihajala, je v bistvu voda že utekala, v trgovini je ostalo tam do 10 cm, tako da na srečo do tekstilnih delov ni prišlo, ampak je kompletno pohištvo razmočeno. Začeli smo takoj iz čiščenjem te vode, tako da smo jo sami pospravili ven, malo v otoke. Deževnica je zalila tudi podhod na ljubljanski železniški postaji. Med drugim je zalilo tudi državni zbor, urad predsednika Republike Slovenije, Dramo, Slovensko mladinsko gledališče in Plavo laguno. Jutri se začenja rožnati oktober, svetovni mesec boja proti raku dojk, ki je v razvitem svetu in tudi v Sloveniji najpogostejši rak pri ženskah. Na Onkološkem inštitutu Ljubljana ob tem mesecu poudarjajo pomen pravočasnega odkrivanja in učinkovitega zdravljenja raka dojk. Kot navajajo, na inštitutu je v Sloveniji med leti 2014 in 2018 povprečno letno za rakom dojk zbolelo 1396 žensk, umrlo pa jih je 420. Rak dojk sicer spada med bolezni z dobrim preživetjem. 5-letno čisto preživetje slovenskih bolnic, ki so zbolele med leti 2013 in 2017, je bilo 88%. Možnost za ozdravitev je velika, če raka dojk odkrijejo pravočasno, ko je še v zgodnji fazi razvoja. Pomembna preiskava za zgodnje odkrivanje raka dojk je mamografija, ki lahko odkrije raka, ko je še netipen. Ključno vlogo pri odkrivanju raka dojk ima tudi ženska sama, saj veliko zatrdlin, za katere se po opravljenih preiskavah izkaže, da so rakave, odkrijejo ženske same samo pregledovanjem. Sedaj pa k epidemiološki situaciji. V sredo so opravili 5753 PCR testov na okužbo z novim koronavirusom, 1028 jih je bilo pozitivnih. V bolnišnicah zdravijo 420 covidnih bolnikov, 17 več kot dan prej. Intenzivno zdravljenje potrebuje 109 bolnikov, 5 manj kot dan prej. Včeraj je žal umrlo 5 covidnih bolnikov. Pozitivnih je bilo 17,9% opravljenih testov, to so 3% točke manj kot dan prej. Po oceni Nacionalnega inštituta za javno zdravje so v državi trenutno 12804 aktivni primeri okužbe, kar je 291 manj kot dan prej. 7-dnevno povprečje potrjenih okužb trenutno znaša 864, kar je 3 več kot dan prej. V zadnjih 14 dneh pa so potrdili v povprečju 604 okužbe na 100 tisoč prebivalcev, kar je 14 manj v primerjavi s povprečjem dan prej. Čeprav se letno z respiratornim sincicijskim virusom okuži več kot 64 milijonov ljudi, je ozaveščenost javnosti o tem virusu zelo nizka. Okužba z RSV je najpogostejša pri dojenčkih in majhnih otrocih. V tem obdobju je RSV tudi glavni virusni povzročitelj bronhiolitisa in pljučnice. Več pa v prispevku Tatjane Filipič.
Okužbe z respiratornim sincicijskim virusom se pojavljajo v jesensko-zimskem času, v nekaterih sezonah segajo celo v pomladanske mesece. Otroške ambulante so vedno bolj polne z otroki z okužbami dihal, zaradi resnega stanja so v ambulantah primorani prestavljati celo redne preventivne preglede dojenčkov. Respiratorni sincicijski virus je najpogostejši povzročitelj okužb spodnjih dihal pri otrocih. Okužbe se pri otrocih običajno kažejo s prehladnimi znaki, kot je povišana temperatura, izcedek iz nosu in kašelj. Kar po besedah Radčeljeve še ni razlog za preplah, saj je v tem primeru okužba najverjetneje omejena le na zgornja dihala. Takrat starši otroku najbolj pomagajo, da temeljito čistijo nosek, da mu dajo zadosti za pit, znižujejo in sredstva za zniževanje temperature. Lahko pa pride tudi do zapletov, do tako imenovanega bronhiolitisa, ki je najpogostejša okužba spodnjih dihal pri majhnih otrocih. Starši bodo to napredovanje okužbe prepoznali potem, da otrok ni več živahen, je bolj poležava, je tak brez energije, lahko veliko spi, predvsem pa težko diha. To so znaki za preplah, kar pomeni, da je obisk pri zdravniku neodložljiv. Pri bronhiolitisu pride do tega, da je zaradi vnetja zmanjšan prehod kisika iz pljuč v kri in tak otrok potrebuje zdravljenje s kisikom v bolnišnici in posebej pri majhnih otrocih so še bolj ogroženi, da pride do zapleta, ko pride lahko tudi do odpovedi dihanja. Za obvarovanje malčkov pred okužbo se je potrebno izogibati krajem, kjer je veliko ljudi, velikim nakupovalnim centrom, omejiti pa je potrebno tudi obiske. Večina otrok je virusu izpostavljena po drugem letu življenja. Otrok se lahko z virusom okuži preko dotika z drugim otrokom ali preko predmeta, kjer je virus prisoten. Respiratorni sincicijski virus se lahko več kot eno uro obdrži na rokah in kjerkoli drugje na koži, ki je bila izpostavljena poljubom in rokovanju. Največji dejavnik tveganja za okužbo dojenčka je pa to, če je starejši sorojenec obiskuje vrtec, kjer je bazen teh respiratornih okužb in on zboli s prehladom, prinese okužbo domov, majhen dojenček pa lahko zelo hudo zboli. Z epidemijo respiratornega sincicijskega virusa se srečujejo tudi v UKC Maribor. Trenutno na kliniki za pediatrijo zdravijo 5 otrok z respiratornim sincicijskim virusom, ob tem potrebujejo kisik in podporo dihanja. Na teden sprejmejo od 5 do 7 otrok. Klinika je polno zasedena, prevladujejo respiratorne okužbe, v enem dnevu pa so hospitalizirali 63 otrok. Zaradi virusa sta bila v zadnjem mesecu 2 otroka zdravljena na oddelku za intenzivno terapijo. Kot pravi Mrvičeva, že vse od spomladi opažajo, da za respiratornimi okužbami zboleva vedno več otrok, zlasti mlajši od 1 leta, v septembru pa se je število obolelih še povečalo. Prihajajo majhni otroci s potrebo po kisiku. Samo v mesecu septembru smo v kliničnem centru v Ljubljani obravnavali 100 otrok z respiratorno-sincicijskim virusom. To je ena ogromna številka, ki jo ponavadi mi vidimo nekje v zimskih mesecih, se pravi ta februarja, marca, ne, mogoče januarja, ko se zadeve začnajo, ne pa septembra. Pri dojenčkih starih mesec ali 2, ki so bili hospitalizirani zaradi potrebe po kisiku, so ob respiratornem sincicijskem virusu odkrili tudi okužbo s COVID-19, sicer pa okužba z RSV ogroža tudi starejšo populacijo. Se zna zgoditi, da bo pritisk na bolnišnice tudi v tej skupini, namreč RSV in gripa pravzaprav v enaki meri povzročata take težave pri starostnikih, da pač potrebujejo bolnišnico. 30. septembra je bilo na pediatrični kliniki UKC Ljubljana hospitaliziranih 118 otrok, od tega 9 na intenzivni negi, dihajo pa s pomočjo mehanične ventilacije. Od tega so 3 z akutnim bronhilitisom, sicer pa otrok s COVID-om na intenzivni negi nimajo. Imajo pa rezervirane še 4 postelje v tako imenovani rdeči coni. Sicer pa pediatri poudarjajo, da naj se malček preden odide v vrtec, dobro pozdravi, do takrat pa naj ostane v domači negi. Čeprav je medicinska znanost danes skoraj vsemogočna, pa določeni bolezni še ne zna pozdraviti ali zadovoljivo pojasniti. Eno od takih je zagotovo tudi Parkinsova bolezen. Bolniki so ujetniki okvare živčnega sistema v lastnem telesu in poti nazaj ni. S čim se torej morajo spopadati in kako jim lahko pri tem pomagajo ostali, si poglejmo v prispevku.
Zadnji dan septembra je dolenjska prestolnica zamrznila. Promet pri rondoju v bližini nekdanjega novomeškega hotela Kandija je za kratek čas obstal, saj so bolniki s Parkinsonovo boleznijo uprizorili zamrznitev, eno od težav te bolezni, s katero se srečujejo ti ljudje in ki je med nami še kako prisotna. V Sloveniji ne vemo točno, koliko bolnikov je, nažalost te prevalence ne poznamo. Mi ocenjujemo okoli 12 tisoč, vendar jih je verjetno kar precej ljudi, ki te diagnoze niti niso dobili. Likarjeva meni, da je zavedanje o razširjenosti Parkinsonove bolezni med Slovenci nizko, zato se v društvu Trepetlika trudijo ozaveščati in izobraževati tako bolnike in njihove svojce, kot tudi širšo javnost. Povrh vsega se obeta tudi pandemija nevrodegenerativnih bolezni, s katerimi so povezani tudi visoki stroški zdravljenja. Bolezen ne pozna meja. Bolezen pa prizadene res, da praviloma starejše, mislim tam po 50. letu, sem glede na to, kakšno članstvo imamo in kaj srečujemo mi na terenu, vidimo, da je zmeri več mladih. Simptomi parkinsonizma so bolečine v mišicah, utrujenost, nespečnost, žalost, depresija in še kaj. Medicina doslej ni znala razložiti, zakaj nekdo zboli, bolezen sama pa je neozdravljiva. Njene simptome lahko le zaviramo in lajšamo zdravili ali drugimi metodami, kot je globoka možganska stimulacija. Gre za vsaditev, gre za kirurško vsaditev elektrod v globoka možganska jedra, te elektrode so potem povezane z nevrostimulatorjem. To je kot srčni spodbujevalnik, ki preko teh elektrod v ta jedra dovaja blage električne impulze. Na ta način lahko blažimo oziroma zaviramo ta motorična nihanja in s tem bistveno izboljšamo kakovo življenja bolnikov. Zato je pri sumu na Parkinsonovo bolezen nujna predvsem zgodnja diagnoza. Veliko pa morajo storiti tudi bolniki sami, zato sta druženje in športna dejavnost tisti aktivnosti, ki bolezen upočasnita. To so prepoznali tudi v Novem mestu, kjer je enota društva Trepetlika dobila v najem prostore, namenjene srečanjem svojih članov. Danes, kot ste rekli, smo odprli prostore društva Trepetlika. To so prostori v stavbi, kjer domuje veliko različnih društev, kjer jim mi te prostore dajemo v najem. Poleg tega je društvo dobilo tudi nekaj sredstev preko posebnega razpisa, ki bo objavljen tudi letos, saj je novomeška občina odprta za vse dejavnosti, ki zadevajo predvsem zdravje. Za brezhiben potek zamrznitve je poskrbela Renata Novak-Zupančič, tudi sama bolnica s Parkinsonovo boleznijo. Kako pa slednja vpliva na njeno življenje? Ko življenje se mi je z boleznijo kar spremenilo. Začela sem se ukvarjati z drugačnimi stvarmi v prostem času, na življenje gledam pa tudi z drugačnimi očmi. Posvečam sama sebi kar nekaj časa. Zelo sem se pa odločila, da bom čas pač posvetila pa tudi svojim sotrpinom, bom rekla bolnikom, s to boleznijo. Novak Zupančičevi stoji njena družina ob strani, saj ji želi omogočiti čim lažje prestajanje bolečin. Svojo izkušnjo je delil tudi Marjan Mohorič iz Kranja, saj so bili bolniki iz gorenjske regije na obisku Dolenjske. Zdaj, da bi kaj dosti spremenil, nisem, ker še ni bilo potrebe. Kljub temu, da imam bolezen že 12. leto, kakšnih, bom rekel, težkih trenutkov, razen, če izvzamem operacijo možganske stimulacije, ni bilo, tako da sem v bistvu še neodvisen od drugih. Kar pa mi lahko pomagajo, mi pa pomagajo. To pa predvsem ob zamrznitvah, ko ne moreš nikamor, me otroci uspešno spravijo v pogon in pač, ko pride tiste ovire mimo, normalno korakam naprej. Veliko pozornost pa bo po mnenju Likarjeve v prihodnosti treba posvečati tudi različnim vplivom iz okolja, kot so strupom ali herbicidom, ki so lahko sprožilci te bolezni. Direktor STA Bojan Veselinovič je danes poročil, da so bili pogovori z direktorjem UKOM-a Urošem Urbanijo o pogodbi o javni službi v letu 2021 neuspešni. Tako je nadzorni svet STA obvestil, da odstopa s funkcije direktorja. Slovenska tiskovna agencija pa z UKOM-om nima sklenjene pogodbe prav zaradi samovolje direktorja Veselinoviča, ki v preteklosti evidentno ni opravljal številnih obveznosti. Direktor UKOM-a Urbanija se je na to odzval z oceno, da Veselinovič ni imel iskrene želje, da bi pogodbo sploh podpisal ter tako uredil situacijo na STA. Poroča Luka Gorenec.
Namesto, da bi Bojan Veselinović podpisal pogodbo z uradom vlade za komuniciranje ter tako rešil situacijo na STA, je raje odstopil. Ob odstopu je poudaril, da bi bila rešitev težav povezanih z agencijo plačilo storitev, ki ga je država dolžna izvesti tudi brez pogodbe, o kateri pa so se kljub temu pogajali. Žal se je izkazalo, da gre le za novo obliko namernega zavlačevanja z vedno novimi zahtevami. Veselinović je ob tem izpostavil, da je vlada nedavno sprejela uredbo o opravljanju javne službe STA. Ta po njegovem mnenju postavlja temelj za takšno pogodbo, ki bi nasilno spremenila uspešen poslovni model STA. Zmanjšala našo tržno dejavnost, prihodke in s tem število zaposlenih. In predvsem prikrila bi do zdaj neplačan dolg do STA. Pogodba, ki jo je predlagala vladna stran, bi pogojevala višino in način obračunavanja nadomestila po principu štetja fotografij in novinarskih prispevkov ter predpisovala njihove dolžine v odstavkih. Na to pa Veselinović ne more pristati. Bile pa so tudi take stvari in ustrajne pri tem, da je bilo v pogodbi napisano, kako dolga mora biti recimo radijska novica v toliko in toliko odstavkih. In na kaj takega seveda pristati ne morem. Odločitev Veselinovića pa je bila po besedah direktorja UKOM-a Urbanije svojevrstno presenečenje. Potem, ko mu je UKOM praktično ugodil v vseh njegovih zahtevah, razen v tistih, ki so v očitnem nasprotju z zakonom, je bila namreč pripravljena za podpis nova pogodba. In mislim, da je direktorju Veselinoviću preprosto zmanjkalo argumentov, da bi še naprej nasprotoval podpisu same pogodbe in namesto podpisa je raje očitno odstopil. Urbanija meni, da je potrebno postaviti objektivne kriterije za financiranje Slovenske tiskovne agencije. V zakonu o STA je namreč jasno napisano, katere dolžnosti morajo izpolnjevati. Najlažje pa seveda je, da te nekdo financira, plačuje, pri tem ne vpraša, ne kaj narediš, ne koliko narediš, pa ne, na vse zadnje niti ne, kako ta denar porabiš. Slovenska tiskovna agencija pa z UKOM-om nima sklenjene pogodbe prav zaradi samovolje direktorja Veselinovića, ki je prikrival številne podatke ter zlorabil mediji v državni lasti. Kako se bo stvar odvijala naprej, je odvisno od nadzornega sveta ter vodstva STA. Po besedah Urbanije pa si bo UKOM še naprej prizadeval urediti njeno financiranje. Včerajšnji anticepilski protestniki so se vedli izjemno agresivno do novinarskih ekip, ki so poročale v živo. Vanje so pljuvali, metali steklenice, tolkli in uničevali njihova vozila. Zbirali so se tudi okoli stavb, kjer imajo mediji sedeže. Tolkli so po oknih RTV-ja, vodni top je bil v pripravljenosti v stavbo naše medijske hiše, pa so metali granitne kocke in že drugič uničili ter razbili znak Nova 24 TV. Protestniki so se potem, ko je policija razglasila, da je shod razpuščen in uporabila vodni top ter solzivec, primarširala pred stavbo RTV, kjer so hoteli udreti. Stavbo je varovala policija, vodni top pa je bil v neposredni bližini v stanju pripravljenosti. Po sedaj znanih podatkih policija zoper 52 oseb vodi postopke o prekršku. 5 oseb je začasno pridržala. Obravnavala je tudi 2 napadena policista, ki sta bila lažje poškodovana. Jutri, 1. oktobra, obeležujemo tudi Mednarodni dan starejši. Minister za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti Janez Cigler Kralj je v poslanici ob tej priložnosti zapisal, da je celostna skrb za starejše osrednja prioriteta ministrstva. Sodobna tehnologija lahko po navedbah ministra starejšim omogoči aktivnejše preživljanje starosti. Žal pa ugotavlja, da za mnoge še vedno pomeni velik izziv. Vrzel med digitalno pismenimi in nepismenimi se namreč povečuje. S tem pa se pojavlja tudi tveganje za povečevanje medgeneracijskega prepada, opozarja minister. Ministrstvo se trudi digitalno pismenost izboljšati so financiranjem socialno-varstvenih programov ter z večgeneracijskimi in medgeneracijskimi centri. Za prihodnje se ministrstvo po navedbah Cigler Kralja med drugim pripravlja na črpanje evropskih sredstev za vsebine s področja digitalizacije v domovih za starejše.
V sklopu Mednarodnega dneva starejših je varuh človekovih pravic Peter Svetina obiskal dnevni center aktivnosti za starejše v Ljubljani. V prostorih centra se namreč zbirajo ljudje iz lokalnega okolja in skupaj skrbijo za boljši vsakdan starejših občanov. Poglejmo izjave. Izjemna aktivnost, pozitivna energija in to dejansko je zgodba o uspehu, ki bi morala biti prenešena v vse lokalne skupnosti. Mislim, da je dejansko zgled, so lahko zgled te dnevni centri aktivnosti tako za mesta, kot tudi za podeželje, kako v bistvu se v skupnosti poskrbi za svoje starejše. Mi imamo v državi, kar zelo pogosto tudi kritiziran z vidika človekovih pravic, pretežno institucionalno mišljenje. Mi smo prepričani, da bodo inštitucija oziroma da morajo inštitucije poskrbeti za starejše ali pa, ne vem, za otroke ali pa za kogarkoli, ranljive ciljne skupine. Ne, skupnost je tista, iz skupnosti izhaja in mi, država mora podpreti programe, storitve v skupnosti, razvijati programe v skupnosti, narediti majhne bivalne stanovanske skupine v lokalnih skupnostih, da ljudje, kjer živijo, tam lahko tudi zaključijo svoje življenje. Danes smo se predvsem pogovarjali o tem, kako in na kakšen način izvajajo svoje aktivnosti, izpostavili so problematiko, s katero se srečujejo. Sam sem predstavil poglede, ki so strani varuha človekovih pravic in ne nazadnje iz pravic, ki jih ima vsak človek. Govorili smo o dostojanstvu ljudi in izmenjali stališča. Moram reči, da so si zelo podobna in močno podpiram, kar počnejo. Mladi, še posebej izobraženi, bežijo iz Slovenije, kar tudi ni čudno, saj v tujini zaslužijo več, pa tudi za stanovanje in druge njihove potrebe je bolje poskrbljeno. Niz preteklih vlad ni vlagal v kakovost življenja državljanov, ampak so se politiki bolj kot ne prerivali za oblast. Zdaj smo tam, ko slovenskim regijam grozi, da bodo izumrle. V državnem svetu je potekala javna razprava z naslovom Visokošolski prostor v navezavi z begom kadra in izvajanjem razvojnih projektov v prostoru severovzhodne Slovenije, ki sta jo pripravila državni svet in ustanova dr. Antona Trstenjaka. Leta 2020 je iz vzhodne kohezijske regije na delo v Avstrijo odhajalo 16.000 prebivalcev, strošek njihovega osnovno in srednješolskega izobraževanja pa je bila 1,350 milijona evrov. Tudi mi se zavedamo na našem kmetijskem področju, da je znanje en verjetno ključnih stvari, ki jih moramo podariti tudi preko intervencij investicij skupne kmetijske politike. To znanje in pa mladost, torej pomladitev kmetijskega gospodarstva, sta verjetno dva izjemno pomembna dejavnika za prestrukturiranje slovenskega podeželja. V 30-letnem delovanju ustanove Antona Trstenjaka so tam pomagali ustvariti nekaj 100 magistrov in doktorjev znanosti iz slovenskih goric, Haloz in Prlekije. 90% je ta prostor zapustilo in odšlo v Ljubljano ali v tujino. Dr. Urban Bren, prorektor Univerze v Mariboru, poudarja, da imajo sosednje države regionalno politiko veliko bolj urejeno. Oni sistematično kupujejo slovensko pamet, slovensko industrijo, deleže in ne nazadnje tudi slovensko zemljo. Slovenija pa ima do regij še posebno manj razvitih največkrat mačehovski odnos. Bren meni, da je potrebno podpreti univerze v regijah. To so današnji braniki slovenstva. Pomembni so tudi mehanizmi prenosa znanja v gospodarstvo, kjer Slovenija šepa. Župan občine Ormož pa meni, da se bodo morale zgoditi res korenite spremembe, če želimo, da se bodo mladi odločali za kmetijstvo in ostali doma. Konec koncev zdaj ena taka pozitivna zadeva, ki jo vseeno vidim, je 13. oktobra imamo eno razvojno konferenco na nivoju, se pravi, tistega podravskega dela. Jaz verjamem, da si bomo tukaj zadali neke skupne regijske cilje. Jaz tudi verjamem, da se bomo poenotili na nekaterih zadevah in da ne bomo mogoče večkrat ozko pogledali, ne? Ampak predvsem široko, kar se tiče regije. Jaz verjamem, da ima vsaki župan, županja željo, da razvije svojo občino maksimalno. Povod za razpravo je bil podatek, da ima severovzhodna Slovenija strahovit odliv možganov in pomanjkanje razvojnih projektov, je pojasnil predsednik upravnega odbora ustanove Dušan Gerlovič.
Kot je ocenil, gre za zelo pomembno vprašanje, ki so ga obravnavali že na posvetu na Ptuju 18. junija in zahteva čim prejšnje strukturne in sistemske odgovore oziroma rešitve. Velo City vsako leto združuje več kot 1400 oseb iz 60 različnih držav, ki so vključene v promocijo kolesarjenja, aktivne mobilnosti in trajnostnega razvoja mest. Zaradi omejitev povezanih z epidemijo koronavirusa so se pri mestni občini Ljubljana odločili, da bo konferenca v glavnem mestu potekala med 14. in 17. junijem 2022. Na dogodku, ki bo v Ljubljani potekal čez manj kot eno leto, bodo izpostavili najbolj aktualne teme, povezane s kolesarjenjem v mestu. Mestna občina Ljubljana že od leta 2017 intenzivno spodbuja projekte za razvoj trajnostne mobilnosti v mestu, posebno pozornost pa ob tem posvečajo kolesarjenju. Po besedah podžupana Koželja bo v prihodnje potrebno spremeniti pogled na mobilnost. Da se bo začelo mesto razvijati po meri koles. Kajti kolo, kot veste, je mesto prihodnosti in edina prava zamenjava za osebni avto. Konferenca Velo City, ki bo v Ljubljani potekala v prihodnjem letu, predstavlja največje svetovno srečanje na področju kolesarjenja, kolesarske infrastrukture, kolesarskih inovacij ter družbenih in kulturnih sprememb, ki jih povzroča kolesarjenje na globalni ravni. Mi bomo postavili se na stališče, da Ljubljana je prijazen do kolesarjev, ne? Da pa da postaje prava kolesarsko mesto, pa še seveda se moramo potruditi. Poleg osnovnega programa konference Velo City se bodo sočasno izvajale številne dejavnosti, osrednji dogodek pa bo kolesarska parada. Organizatorji upajo, da se jim bo ob tem pridružila cela Slovenija. Želimo, da bi se te parade odeležilo 20-30 tisoč ljudi, seveda če bodo epidemiološke razmere to dopuščale, da dejansko pokažemo, kako smo lahko kolesari povezani in da lahko že na ta način tudi vplivamo na spremembe v prometu, v sami prometni politiki. V Evropi pa ni veliko prestolnic, ki lahko gostijo omenjeno konferenco. Po besedah predsednika Slovenske kolesarske mreže Žižka je to nagrada za ves vložen dosedanji trud. Potrebno se je zavedati, ne glede na to, kje smo na prehojni poti, Ljubljana je mesto, ki je neke vrste svetilnik v regiji in s tem ima tudi neko vrsto odgovornosti. Obenem gre pri konferenci za globalno komunikacijsko platformo, katere cilj je izboljševanje načrtovanja in zagotavljanja infrastrukture za kolesarjenje. Ljubljana je kolesarjem že relativno prijazna, vendar jo na tem področju čaka še kar nekaj dela. Res upamo, da bi ta dogodek Velo City bil nek povod oziroma korpuš, da se lotimo v bistvu teh ciljev in teh ambicij in vizije glede kolesarskega mesta. Mestna občina Ljubljana je prepričana, da vsakodnevno urbano kolesarjenje viša kakovost življenja v mestih. Spodbujanje kolesarjenja je zato ena od njihovih prioritetnih nalog na področju trajnostnega razvoja mest. Hladna fronta se je prek Slovenije pomaknila proti vzhodu. Za njo od severa vzhoda doteka k nam nekoliko hladnejši in postopno bolj suh zrak. Jutri bo po večini sončno, zjutraj bo nekaj megle. Več pa po kratkih oglasih. Jutri bo pretežno jasno, čez dan bo v notranjosti občasno nekaj več oblačnosti, burja na Primorskem bo ponehala. V soboto bo po večini sončno zjutraj in del dopoldneva se bo po nižinah zadrževala megla ali nizka oblačnost. V nedeljo se bo krepil jugozahodni veter. Na zahodu bo občasno deževalo, drugod bo večinoma še suho vreme. Razmeroma toplo bo. Hladna fronta se je prek Slovenije pomaknila proti vzhodu. Za njo od severovzhoda doteka k nam nekoliko hladnejši in postopno bolj suh zrak. Pozdravljeni zopet v naši družbi.
Kitajski ljubitelji letal in dronov so se ponovno odpravili na sejem, ki privabi tako domača kot tudi tuje podjetja. Med inovativnimi letečimi napravami, ki so pritegnile največ pozornosti, je bil tudi prav poseben avtomobil. Luksuzno vozilo je zelo hitro, tako v zraku kot tudi na trdnih tleh. Poglejmo. V mestu Zhuhai se je nedavno začel že 13. kitajski mednarodni letalski sejem, ki je tudi tokrat privabil veliko gledalcev. Skupina letal je v zraku izvajala akrobacije in za seboj puščala barvite črte. Na vzletnih stezah in dvoranah pa so podjetja predstavila tudi različne helikopterje, drone in ostale vrste letečih naprav. Prireditev si poleg ljubiteljev letenja običajno ogleda tudi veliko oseb, ki so zaposlene v letalski industriji. Ko smo bili mladi, smo gledali reklame in oglase. Občudovali smo vojaške akcije na drugi strani sveta. Saj sami nismo imeli ničesar podobnega. To, da zdaj nismo brez vsega. Imamo stvari, ki so v nekaterih primerih celo boljše od tistih, ki jih imajo drugod po svetu. Veliko pozornosti je letos privabil leteč avtomobil, ki ga je razvilo podjetje iz Avstralije. Vozilo, ki po obliki nekoliko spominja na helikopter, je visoko 190 cm. V zraku doseže hitrost 160 km na uro, brez postanka pa preleti okoli 450 km. Avtomobil poganja 98-oktanski bencin, kljub nenavadni obliki pa tudi na tleh vozi relativno hitro. Na ravni cesti doseže 120 km na uro. Pegasus je prvi leteči avtomobil, ki lahko vzleti navpično. Ne potrebuje vzletne steze. Kar je še najbolj pomembno, lahko ga upravljaš tako v zraku kot na tleh. Kot vsi vemo, je v mednarodni skupnosti peščica podjetij, ki razvijajo leteče avtomobile. Vsi ostali potrebujejo vzletno stezo, mi pa smo drugačni. Direktor podjetja Pegasus International je povedal, da želijo svoje vozila zaenkrat ponuditi predvsem premožnejšim kupcem, ki se trenutno odločijo za nakup jaht ali luksuznih avtomobilskih znamk, kot sta Ferrari ali Lamborghini. Kitajski mednarodni letalski sejem je največji v Aziji. Sodi med najboljše na svetu. Država z njimi privabi veliko pozornosti. Mitinga se bodo udeležili ljudje iz različnih poklicev znotraj letalske industrije. Radi bi promovirali svoje izdelke na primerni platformi. Kitajski mednarodni letalski sejem je za nas najboljša izbira. Avstralsko podjetje je že prvi dan sejma prejelo okoli 120 prednaročil za svoj leteč avtomobil. Z dogodkom so bili zato zelo zadovoljni. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Toliko za danes, ostanite v naši družbi še naprej. Sledi oddaja Kdo vam laže z Borisom Tomašičem. Prijeten večer in lahko noč.